Oddajo začenjam z napovedjo. No, v soboto si boste lahko natanko ob 18. uri ogledali prvi športni tedni Koroške, seveda na naši televiziji Slovengradec. V ponedeljek pa začenjamo s pravljičnimi trenutki. Zato besedo predajam obema voditeljema, Ali Ginter in Mateju Naberniku. Pravljični trenutki so za vas, otroci. In tudi za tiste, ki ste otroci v srčku. Naj povem, da vam bom vsak dan brala nove pravljice. In upam, da se vsi veselite z mano. Pravlični pozdrav! V soboto 3. maja na kanalu televizije Slovengradec štartamo z novo oddajo Športni tednik. Se vidimo!